to je umetnost. Ampak če ti greš na kolena, razširiš svoj rit, pokažeš mucko in anus, kako je lahko to umetnost? Ne, da ti moraš to njej pošiljati, kaj delaš in kurca kazati in ne vem kakšne. Tukaj se bo govorilo o določenih stvareh, tako da če nisi 18+, glej z mamo, ali pa s fotrom, ali pa z nekom, ki ima 18 let. Barabe, danes bomo govorili o spletni senzaciji, sploh v Sloveniji, OnlyFans in virtualni prostituciji. Pa dajmo zdaj prvo razložiti, kaj je OnlyFans, za tiste, ki ne veste, kaj je OnlyFans. OnlyFans je spletna platforma, tako kot Facebook, Instagram, Twitter in vse ostalo sranje. S tem, da OnlyFans, koliko sem na hitro šel Google, je na začetku mišljen bil kot, kar tudi samo ime spletne strani pove OnlyFans, samo oboževalci, da imajo samo oboževalci dostop do kontenta oziroma materijala, ki ga izvaja določen umetnik, športnik, kdorkoli. Vsak si je zastavil poljubno ceno, 20, 30, 50, 100 evrov, ti si plačal mesečno 100 evrov in si lahko spremljal, kaj tvoj idol oziroma kdorkoli dela. Ampak ljudje smo tukaj najdli, kako s tem še večji denar zaslužiti in kako še bolj pritegniti ljudi, da bodo to gledali. OnlyFans nima nobenih omejitev glede pornografije in tega. Se pravi, so tukaj seveda večinoma dekleta ugotovile, kaj pa če jaz pokažem svoje golo telo in dobro zaslužim. In tako je OnlyFans se dobesedno razvil v, ne bom rekel, porno spletno stran, zato ker ne moreš priti do vsebine, razen če ne plačaš. Ampak ja, je 90% gor, če ne 100% samo golih žensk, pa tudi tipov, transseksualcev, vsega. Za OnlyFans sem zvedel, bom rekel že nekaj časa nazaj, ampak pač sem videl, da to ni nekaj nič posebnega, niti me ni zanimalo. Mislim, zakaj bi plačal, da gledam nago babo, če imam milijon porno stvari džaba? Pa zakaj bi plačal? Zakaj spogledati porno strani, če lahko vsak dan spim z drugo? Šal na stran. Letos, stari, vsaka druga influencerka, seveda tipi gledamo Instagram profilov dobrih žensk in stalkama, ne? Ne lagati, fantje. In vsaka druga ženska, stari, OnlyFans link v opisu. OnlyFans. In vsak dan najdem novo. In se rečem, OnlyFans je začel dobivati prepoznavnost v Sloveniji. Ampak to niso neumne punce. Dajmo razložiti. To niso neumne punce. Tukaj je velik denar v igri. Rečemo, da imaš ti 20 evrov na mesec naročnine in da imaš 10 rednih srank. To je 200 evrov na mesec, stari moj. Nisem naročen na nobeno, nisem še nobeni plačal. Me pa seveda kot vsakega zdravega fanta matro firbec, da vidimo, če so kakšne fotke že likane na spletu. In pa sem malo bral forume in to in sem videl svašta od Slovenk, ki če bi vam povedal, kdo vse bi rekli, maja. Tako da, vsaka tretja Instagramuša. Svašta. Stari moj, to je denar. In da si ti še malo bolj drzna, pojačaš, objaviš mogoče malo več kot svojo na pol golo rit, prideš komotno 300-400 evrov na mesec in če delaš še malo, ne rabiš več delati. Enkrat mi je pisal en fant, da pozna enega fanta in njegova punca zasluži 6000 evrov z OnlyFans na mesec. Ne vem, kdo je. Nisem ti spraševal. 6 evrov! Kakšen denar? Kot sem rekel, to niso neumne punce. Punce s tem dobro služijo. Ampak tukaj nastopi črna stran. Zakaj sem prej omenil virtualna prostitucija? Kaj je prostitucija? Prostitucija je kakršnokoli nudenje spolnih uslug, bodisi prodajanje telesa za spolne odnose, prodajanje svojega telesa za fotke in tako naprej, kjer prodajaš svoje telo, da lahko drugi ob tem uživajo, neznanci. To je pač prostitucija. Virtualna prostitucija je pa zato, ker ta ženska nima stika z moškim nikakor. Edini stik, ki ga ima, da si z njim dopisuje, tudi na OnlyFans lahko tudi dopisuješ, nima pa stika, da ga mora prenašati, da ga mora gledati, da ga mora čohati, božati in ne vem kaj vse. Zato je virtualna prostitucija, ker ostane samo virtualno. Ampak vseeno ona svoje telo prodaja. Prodaja svojo goloto, prodaja svoje dele telesa, svoje prsa, vagino, rit, anus, stopala, karkoli. Kaj je to druge kot virtualna prostitucija? Ogromno teh punc sem opazil, da nekako uporabljajo izgovor, zakaj delajo OnlyFans, da golota je umetnost. Kako je lahko golota umetnost? Umetnost je lahko dobra fotka, kjer je ženska gola, ampak to ni ona umetnica. To je umetnost fotografa, ki je ujel pravi kader, pravo kompozicijo, naredil prave barve v postprodukciji. To je umetnost. Se pravi, je umetnik fotograf, ne pa ona. In če je potem golota umetnost, stari moj Pornhub, kaj? Hram kulture, hram umetnosti. Če bi
pornografija oziroma golota bila umetnost, bi se potem pornofilmi in vse te zadeve, mislim, da potegovali tudi za Oskarje, Zlate leve ali kaj je tisto, in za razne filmske festivale in bili te filmi in pornografija tretirani drugače, kot pa so. Golota zame ni nikakor umetnost, zame je umetnost nekdo, ki odigra Mozarta v nulo, ki pleše, ki dobro igra, ki dela dobro glasbo, ki obvlada kupenih inštrumentov, ki piše poezijo, besedila, to je umetnost. Ampak če ti greš na kolena, razširiš svoj rit, pokažeš mucko in anus, kako je lahko to umetnost? To ne more biti umetnost. Ali pa da si dildota v 20 cm, ne vem kam se vtikaš. Kako je lahko to umetnost? Če to umetnost je Pornhub hram kulture. 8. februarja na Prešernov dan, vsi na Pornhub. Nekako punce hočejo to uporabiti kot izgovor, ja, golota je umetnost, zato to delam, kao je sem umetnica. Ne, nisi umetnica, to je pač zgolj virtualna prostitucija in nikakor nič drugega. Ampak dajmo nekaj tukaj spet malo razčistiti. Fantje, vsi vemo, kakšni smo. Ko vidimo dobro punco, ko hodi po cesti, itak pogledaš od rit glave do pete in kaj je prva stvar, ki si jo vsak fant, pa dajmo zdaj biti iskreni, ne reči jaz si ne, ki si vsak fant reče v glavi, pizda, kaj bi ti delal. A ja, pa še ena stvar, da ne bo kdo zdaj rekel, poglej ga, Vaukman, svetnik, pozabi, jaz sem tu fucking bolj kot vsi vi, ki me to gledate. Ve tudi moja punca, da sem malo bolj divje narave, jaz si tudi rad pogledam dober pornič, tudi grem na vse žive spletne strani, na Instagram profile, screenshotam fotko, pogledam, ni problem, to meni to priznati, sem isti kot vsi tipi. Eni so malo bolj divji, drugi ne. Ampak mi ne pride do tega, pa kako mi pride. Mi ne pride na misel, da bi jaz, zdaj ker sem videl, ne vem, od neke Janje golo rit ali dobro rit na Instagramu, da grem jaz njej napisati, fuck, kaj bi ti delal. Stari moj, ne poznaš je. Vseeno, drkaj na njene fotke, glej fotke, porniče, vse živo, ampak ne, če ti vidiš dobro žensko in iti pisati in direkt napisati, kaj bi ti njej delal, ker to je ful nespoštljivo do žensk. Nisem svetnik, sem tudi jaz pacek, ampak to zadržiš zase, to delaš privat, ne da ti moraš to njej pošiljati, kaj delaš in kurca kazati in ne vem kakšne slike in vse morajo ženske požreti, zato ker pač ti je všeč. Delaj to, da noben ne ve, doma, na WC-ju, kjerkoli, ne. Težko je biti moški. A še teže ženska, tako da ne bi rad bil ženska, sploh ženska, ki dobro zgleda, ker kar vse mora dobiti v inbox, bože dragi. To smo ljudje, to je pač tista primitivna stvar v nas, ker ko vidimo dobro žensko, smo vsi celi divji. Punce to malo bolj zadržujejo, ampak niso nič kaj bolj, bom rekel, čistejše tukaj kot mi fantje. Zato mogoče te punce na OnlyFans hočejo uporabiti kao telo je umetnost, da ne bi izpadle kot neke prostitutke, kurbe ali karkoli. Če dekle objavi tako fotko, kjer je na pol gola oziroma gola v porno pozi, kjer kaže vse svoje luknje na najbolj pokvarjen način, kako bo fant, potreben fant, zdrav, kjer je spolna moč na 101%, gledal na to fotko, kakšna kompozicija, kakšne barve, wow, to je prava umetnica, ne. On bo na te gledal kot kakšna prasica, kaj bi ti delal. Nobena fotka, ne na Instagramu, ne na OnlyFans, bom rekel izgovor, da fant lahko napiše ženski, fuck, kaj bi ti delal prasica. Enako kot recimo, če se ženska ful dobro zrihta in gre ven in potem rečejo, ja, si bila oblečena kot kurba, zato te je posilil. Ne zagovarjam tega. Če te kdaj je zanimalo v realnem življenju, da priješ do tega paradoksa, ne smemo gledati na žensko kot na spolni objekt, ampak mi gledamo na njo, ko ona objavi take na pol gole fotke. Zdaj, kdo je tu kriv? In nikako ne moreš priti na začetek, kdo je tu kriv. Zdaj, če ona tako fotko objavi, valjda boš ti rekel, fuck, ko si dobra, kaj bi ti delal, ampak ok, ženska ni spolni objekt, ne smem tako razmišljati. Ampak kako ne bom, če je to objavila? Ampak spet ne ona kriva, da je to objavila, ker mi tako ne smemo razmišljati. In to je paradoks. In tle mislim, da ne pridemo na konec niti z gospodom Slavoj Žižkom. Nobena obleka, ali je oblečena kot kurba, ali je oblečena full sexy, ali v trenerki, ni izgovor, da fant punco posili, nikoli. Kot nobena fotka ni izgovor, da greš ti punci napisati, da je prasica in da bi jo porival. Bom rekel, da tukaj ne moremo na to gledati. Tudi mi fanti objavljamo slike zgoraj brez, tudi jaz sem objavljal slike zgoraj brez, ker sem pokazal, kaj sem iz svojega telesa naredil v parih letih. In sem dejansko kazal svoj gornji del telesa, moj zgornji del telesa gol je enako kot ženski del telesa gol.
kdo je dal gol, Zahovič je dal gol. Ampak pri puncah, če slika zgornji del telesa gol, bo prasica in kurba, če je to slika ti, bo wow, stari svaka čas, kakšna prsa imaš, biceps, kaj ješ, dokler ovaja dela za triceps, ne. Zato je potem problem, zaradi takih fotk gledamo mi moški na ženske kot na spolni objekt. Se pravi, kot sem rekel, če ti vidiš žensko golo, ki je dobra, ti ne boš rekel, wow, kakšna fotka, kakšna kompozicija, kakšne barve, koliko enih talenta in ene energije in wow, vsakeč, ko sem žalosten, gledam to fotko, ker se najdem v njej, ne. Ampak kot sem rekel prej, ali si boš rekel v glavi, fuck, kaj bi delal, ali pa če boš malo bolj nori, boš šel pisati in komentirati. In zato pol prije do tega, da so ženske spolni objekt, ker je problem v ljudeh. Pizda nikoli nisem razumel, ko so mi kakšne prijateljice ali pa punce, s katerimi sem takrat nekaj imel in to pošiljali screenshote, kaj vse tipi pišejo ženskam. Zato, ker so videli eno sliko, kjer ženska dobro izgleda. Pa stari moj, pa imaš pornič, pa pedi tam, kjer je dovoljeno pisati, kaj bi ti delal, lizal bi te, porival bi te, ne vem kaj vse, Pornhub in vse porno spletne strani je dovoljeno, da ti lahko pišeš, kar hočeš. Zato je ta stran namenjena temu. Instagram, Facebook ni namenjen temu. In tudi, če ženska zgleda bolano dobro in ti je tič bil trd kot od Janez Janše karakter, to ne pomeni, da ti lahko nje napišeš, da je prasica in da bi jo porival. To je to, ker določeni fantje nimajo filtra. In določeni fantje nimajo tega spoštovanja, da tega ti ne smeš. Povej si v svoji glavi, shrani si fotko, žlajfni si ga in to je to. Ne moreš poti njej tega napisati. V glavnem, dajmo se malo vrniti zdaj na OnlyFans. Na OnlyFans je tudi dosti prevarantk. Tudi v Sloveniji, pa ne bom zdaj poimensko, ker se mi pol ne da brati teh komentarjev, moče kdaj drugič, kjer pač punca objavi svojo mucko, svojo ritko, ki ni njena. In so dejansko že fantje ugotovili, kdo je last te ritke in zdaj si ti predstavljaj, baba lepo služi pare na fotkah, ki niso njene. Tako dajte paziti, če že to plačujete, komu plačujete. Stari moj, če ti gledaš pornič, ti ko gledaš pornič, ne boš se zleknil, stari moj, 5 let nazaj, točno v tej gostilni smo mi bili in točno tle, kjer se ona poriva, sem tudi jaz bil. Kako je bilo lepo, peli smo Vauxove pesmi. Takrat so se Vaux in Čale lih disale lepi cajti. Poglej, kako se seksata. Moj bog, kurjo kožo imam, uživam, kako lepo. To so bili moji najlepši časi v življenju, jočem. Ne, to je razlika med umetnostjo in pornografijo. In noben od nas, mislim, da še ni doživel takih občutkov kot ob eni pesmi, kot ob tem, ko je gledal pornič. Ali pa da doma kuhaš, manj si daš pornič, ker te pornič sprosti. Ne, si upališ muziko. Hvala lepa za ogled in po pameti. Čau!